Zle slute so se uresničile. Čist sem gotov, srcem vsega. Zdaj le grem noter v Sinan Paša džamijo v Prizrenu. No, tle se pa cesta konča, rata pa takole. Dobro jutro iz Prizrena. Tole je moj nov hotelček. Sobo sem vam že včeraj pokazal. Lokacija vrhunska. Lejte, dol je Prizren. Čist glaven, bom rekel, čist strogi center, je zračno samo 100 metrov, ampak je pa tudi višinsko. Tako da to vam bom še pokazal. Pokašljam sem se včeraj gor vozil, da me je kar mal groza. Avto so mi pol šefi tle parkirali, jaz sem ga nekako tlele na pupustu, pa so pol te štirkolesnike premaknili, pa so mi ga lepo tle uparkirali. In veste, kakšen je plan za danes, mečkan sprememba. Danes sem mislil iti na Paštrik pa Prizren. Ampak vešte, da me ni čist načeš še po unih ulcah voziti, ker ni čist 100%, če gor prideš. Tam so meni fantje porinali, bom zdaj kam šel peš dol vam pokazal. Če takrat istih fantov ne bi bilo, jaz tam ne bi gor prišel. Oziroma, mogoče bi, po dnev je malo lažje prideti, ampak sem rekel, ne bom jaz to riskiral. A ja, pa še srečo sem imel, da sem prišel gor. Zato, ker sem gor prišel, pa sem rekel, da sem z avtom, pa je rekel, človek, z avto ne možeš gor prideti, ker policija ne pusti. So pa res imeli dol neko prireditev in prav tam en most so bili prav dvakrat policaji čisto tako postavljeni, da pač ne spušča ljudi. Jaz sem rekel, neč probam. In hvala Bogu so bili prazni avtomobili, mogoče so glihke na kofe šli ali kaj tazga. Tako da sem jim po srečnem naključju ušel, sicer po mojem bi me tudi pustili, bi rekel, lejte, tamle vam gor hotel, pa dejte me pustiti. Po izkušnjah zdaj v Kosovo, kakršna imam na Kosovo, bi me siguren pustili. Ali pa no, 80%, čeprav nikoli ne veš, na kakšno budalo naletiš. No, drugač pa, kar sem včeraj Prizrena videl, mi je všeč. Mislim, da danes mi bo pa še bolj. Tako da danes bom kar se Prizrenu po svetu. Imam tudi nekaj dela. Moram kartico tukaj na GoPro, imam čist polno, jo moram sprazniti na zunanji disk. Pa kar nekaj takih stvari bom poštimal, tako da če bo kakšna urca preveč časa, jo bom jaz to že zapolnil. Drugače imam pa tudi zajtrk tle, tako da zdaj grem počas se gor vses, lepo bom umeril, eno kavico spil, pa dol lepo na Prizren gledal. Top! Odhajam na oglede, tole je moj hotelček, zdaj grem pa gor. Gor naj bi bila trdnjava, predvidevam tako malo, ker sem po zemljevidu videl, ta prizrenska trdnjava, ful ljudi gor hod. Tako da jaz mislim, da je tudi zelo zanimiva. Sem pa prvič superge ubil, ker imam kar na men velik prehoditi. Aha, lejte, tukaj lepa dol, tamle eno pravoslavno zadevo. Bom tudi to probal pogledati, čeprav sem videl, da je zaprto ograje okoli, bomo videli. Hodil sem se mene 2-3 minute in evo sem že prišel. Sem videl, če kje vstupnine, razgled na Prizren pa čudovit. Tole je pa veliko boljš, kot sem mislil. Zelo lepo. Ful ljudi, lejte pa, to je delovni dan, okoli povdne je ura, lejte, koliko je ljudi. Zdaj to sem jaz vse okoli sprehodil. Lejte, tukaj je fantastičen razgled na cel Prizren. Tle vidiš, koliko imajo džami. Ful jih je. Najlepša je tista le dol spodej. Mislim, da je ta iz leta 1917. stoletja. Tisle most tamle znani iz Prizrena.
to bomo šli še dol pogledat. Drugač pa jaz se zdaj bom sprehodil tukaj le okoli in okoli, da vse vidim. Sem pa seboj tudi optimistično dron vzel, ampak je malo preveč ljudi, mi bo sigurno kdo težil. Kolikor je videti, imajo tukaj tudi prireditve, tamle oder, tukaj le za gledalce. Dober plac, nimaš kaj rečite. Zdaj, ko grem dol v mesto, vam bom razložil, kako se je včeraj dogajalo, ko sem jaz z avtom šel. Lejte, jaz sem prišel od tukaj le dol in to je bila ona fora, ko sem rekel, da so ljudje kar skakali na stran, ko vidite, osko je in jaz, čem bi imel gas spustil, bi bilo konc. No, in tukaj le, lejte, ko sem pa tukaj le prišel, sem pa sem mečken gas spustil, ker sem pomislil, kam čem je levo ali gor naprej. In potem sem šel gor naprej, se pravi tukaj le, in seveda zato, ker sem že prej mečken gas spustil, sem prišel tamle nekje do sredine in ni bilo šans, da bi šlo naprej. Potem sem šel dol v Rikverc in sem zapelal semle, lejte, kakor se je dalo. Kakor se je dalo. In potem sem za letom probal še enkrat. Seveda, ni šlo, nemogoče, ne. Pa še odzad imam mečkem bolj naloženo, kot spredaj. No, potem sem pa rekel, potem sem ga pa tamle na makadamu parkiral. Potem sem šel pa hotel iskat. Nisem vedel, da je tale, ne. Sej, na koncu ta cesta sploh nikamor ne pride. Gor bi prišel pa bi pogruntil, da ni nič. No in potem sem tam parkiral, potem sem šel gor do hotela, sem zvedel, da je ta prav. In potem šel pa po tej cest naprej in sem ga parkiral. No, zdaj vam bom pa še tle dol to pokazal, kakšna, koliko strma je to, lejte, to je ful strmo, bolj kot razgleda. Dobro, da je bila tema, da nisem videl, kakšno je, ne, da sem jaz tle gor rinu, ne, lejte, tle s tem štirkolesnikem grejo. Drugač pa ne greje, lejte, ne, komej gor diha, pa ima čist drugačne gume, kot jaz. Tako da, tole, če bi bil dan, ne bi šel. Ta prvič sem je postavljal točno tukaj le, oziroma tamle za vogalom. Tudi tle gor sem priletel z gasom in tle sem mogel malo razmisliti levo, desno. In sem malo gas spustil in tamle, lejte, pred tlele 5 metrov pred menoj se je ustavljal. In potem so se najdel eni popci, so vprašali, če porinejo, sem rekel, dejte, pa so probali, pa seveda ni šlo. Sem pa mu glav, da moram paziti, da ne bi slučajno kje nazaj avto šel, pa komu kaj naredil. No in potem smo se le zmenili nekako, ko ni šlo. Sem rekel, maknite se, da sem šel čist sem nazaj, še malo takole nazaj. In sem pol iza letom gas in oni so me rinali. In pol je nekako šlo in pol sem sem ga stiščal. Dol so pa ljudje hodili takole, ko unele tam vidite. In ko so to šlišali, kao to ropota, tu so sem skakali na stran. Jaz gas nisem nič popustil, ker če bi ga, bi bilo konc, bi se ustavljal in ne bi prišel do gor. Tole tle dol pa že vidite najbolj znano džamijo v Prizrenu. Zdaj grem noter v Sinan Paša džamijo v Prizrenu. To je najstarejša, po mojem najstarejša, najbolj taka markantna v Prizrenu. Svoje mizumo copate sem mogel tle postati. Zdaj kam še noter ne bom govoril, ker bom še bolj pozornost zbujal. Sigurno se bo kdo najdel pa bo rekel, da ne smem snemati. Tukaj v Prizrenu je res živo, lejte, kada bi bil v nekem obmorskem središču, turističnem, lejte, koliko je ljudi, pa morda vedeti, da je zdaj ura okoli 1-2 popovdne, zvečer je po mojem tukaj še 5-krat več ljudi, v glavnem res živahno mesto, no. Tole je pa katoliška cerkev v Prizrenu, zunaj arhitekturno zelo zanimiva.
še bolj je zanimiva z druge strani, kjer je zvonik, ampak je žal sonce ravno tako, da ne moram zunaj strani snemati. Ni pa noter kaj posebnega. Bom rekel, nič zelo posebej upremljeno, zgleda, da bo neko poroko imel. Sicer lepo, ampak mi ne zgleda kot neki starinski stil. Tole je znameniti stari kamniti most v Prizrenu. Reka, ki teče, je Prizrenška Bistrica. Tole v zadju je Sinan Paša džamija. Tamle gor na vrh je trdnjava v Prizrenu. Ta most je bil zgrajen v 16. stoletju, leta 1979 pa ga je podrla poplava in so ga potem 3 leta kasneje obnovili. Je pa to zagotovo najbolj znameniti most v Prizrenu. Ni sicer velik, bistveno manjši kot Mostarju, pa rečemo v Višegradu, ampak je pa zanimive arhitekture, pač ta turška arhitektura, ker takrat, ko so ga naredili, so bili tukaj Turki. V bistvu so bili Turki tukaj vse do leta, mislim, da 1912, ne me čist držati za besedo. Lejte, tukile so pa sred reke dal noter reklamo za banko. Če mene vprašate, to niti približno ne spada sem. Po arhitekturi sodeč je tole neka pravoslavna zadeva, neka cerkev ali neki tacga, ki jo pa sicer obnavljajo. In lejte, je pač prepovedano noter it. Je pa arhitekturno zanimivo. Škoda, da ne smem jet noter. Tole bo pa neka folklorna zadeva. Se pripravljajo. Jaz sem šel jes v neki tradicionalen restaurant Hani i Vjeter. Ne vem, kaj to pomeni, nama kaj veze z vetrom. Naročil sem neko tradicionalno hrano, tava, mislim, da se imenuje. Jaz sem naročil vegetarijansko, se pravi brez mesa, zgleda kar dober, tako da bomo videli, povem na konc, kakšno je bilo. Tole je tako dober, da vam ne morem povedati. Glih po mojem okusu, velik paprike, v bistvu sama zelenjava, pa neke začimbe. Meni je fantastično, tako da tole bi lahko jedel vsak dan. Tava se pa imenuje, sem mogel kar malo pomisliti, pa nič je sigurno, da sem vam prav povedal. Včeraj vam nisem mogel posneti zajtrka, ker sem ravno kartico prazno in pač zato nisem mogel, evo, danes pa, da vam pokažem, takole zgleda zajtrk. Kavica in čaj. Pa te glavno pa, lejte, tale fantastičen razgled dol, ki ga imam. Na taki lokaciji je res fino bet. Je tamle neka pravoslavna cerku, sem ostan. Evo, lejte, tlele dol je pa moj pežojček parkiran. Tako da super tole vse skupaj. Odhajam iz tega super simpatičnega hotelčka na vrhunski lokaciji. Odpravljam se pa tjale, lejte, na tistole goro, ki se imenuje Paštrik. Po mojem bo ful zanimivo, tako da to glejte do konca. No, še prej grem pa samo en tržni center, kjer moram nekaj za nečake kupiti. Mi je šef povedal kam. Zdajle, najbolj zanimiva stvar bo pa takoj zdajle, ko vam bom posnel tole podol, da boste videli o tem, ko vam že skozi govorim. Tako da tole boste videli, tole avanturco. Ampak to zdaj v dolino ni nič, ko sem jaz zgoršil, to bi mogli videti. Dame in gospodje, zdaj pa glejte tole in se čute. Še
šipo sem upravil zato, da boste boljš videli. Tole ni še nič. No, še zdaj za dolino upam, da ne bom preveč ljudi srečal. Lejte, vidite, kako je to ustruo. Aha, v prvo sem dal. Ker če tole začne dol letati, se ne moreš verjeti. Lejte, se bomo komaj srečali. Ne? Pa to morate vedeti, lejte, to so tlakovci. Veste, koliko to drsi, pa takole vidite, tale jama tlele, ki je. Jaz to nisem nič videl, ko sem gor šel. Jaz sem to samo gaz, da sem ostal, ker sej sem vam že pokazal včerajšnjem dnem, tlele sem jo ostavilo, ne. Tlele sem zakopal in ni bilo šans, da greš naprej, ni za pol metra. Tle so me pol eni fantje porinali. Ampak še sem mogel iti meč, ker sem lepo zalet v rikverc, pa gaz, pa še oni so rinali, pa sem prišel. Evo, ta je Sinan Paša džamija. Znači, zdaj da nam šel na robe, ja. Tle sem, no se to je pa dober, da so to zdaj navigacije. Tle sem po noču, še gužve je bilo malo več. Se je dobro, da sem se tu znajdel. Ha, se po mojem, da moram je tlele dol, ne? Vejte, mislim, to so take ulce, da jih tudi v Piranu nimam, da takih. In to je tle motov po noč. E, ja sem šel prav. Te pa tudi ne veliko lež, da bi se umikali. No, je že tlele, se spomnim, pri temle hotelu, ko sem zagledal, koliko je to osko, vidite, pa lejte, vidite, tle ima človek noter vhod v garažo, čist usko, že tlele, ko sem jaz videl, kako to gre, me je bilo strah. No, tle na tem mostu sem pa mu srečo, ker so policaji, ker kao se ne sme noter, vidite, lejte, tle policija, in kao ne pustijo noter. Ampak tako, ko zdaj ga ni, ga sreča, tudi takrat ni bilo, takrat so imeli še, lejte, tlele dva avtombila postavljena. In hvala Bogu, jih ni bilo, tako da sem sploh lahko šel do hotela. Drugač ne bi niti do hotela mogel pridati, dva Nemca sta bila in ona dva sta imela dol avto parkirano. Da ne govorim sploh stvari gor dobiti, jaz, ko imam tukaj tega, mogu dvakrat jet nosu, bi ka budala. Tako da, to je to, zdaj pa gremo dalje. V ta nakupovalno središče, da kupim za načake tisto, če bom dobil. Pure sem parking iskal. Groza, vam povem, groza. Ni za me nakupovanje. Iščem neko plišasto igračo, ki se imenuje Hagi Vagi, če sem to jaz prav izgovoril. Lastnik onega hotela, ki sem bil, me je poslal semle. Jaz mislim, da me je čist napačno poslal. Tle so samo neke firme, neko moderno nakupovalno središče. Adidas, Reebok, lejte, same take zadeve. Tle le tega po mojem ne bo. Tole je Paštrik. Se pravi, sem pod goro Paštrik. Jaz tukaj iščem eno razsuto karavlo, ki jo je NATO zbombardiral, pa jo za enkrat še nisem najdel. Sem pa tle najdel spominski kompleks albanski, se pravi, oni so ga tle naredili, tle so bile 98-99 hude borbe in je veliko ljudi zgubilo življenje na obeh straneh. Tako da Albanci so tukaj naredili en tak, bom rekel, orang spominski kompleks. No, tle gor pa Paštrik.
Zdaj, kakor vidite, cesta gre skozi do gor, vidite, nekaj se vije, ne? Do gor, ne vem, če gre čist, ampak... Ker, ampak, lejte, vreme se tudi nekaj kisa, na trenutke je že dež padal, tako da jaz zdaj ne vem, ali bi šel tole gor, ali bi jaz udaril kar proti Mavrovu, proti Makedoniji. Verjeten se bom to zasledne odločil, ker tako pridobim en dan, kakorkoli vzameš, pridobim en dan. In bo verjeten najboljš kret. Mogoče, če bi ta prav cajt prišel, bi že jutri krenil na najvišji vrh Albanije pa Makedonije, bom videl, lejte, moram mečken premisliti. Odločitev je padla. Grem proti Makedoniji, tako pridobim en dan. In že jutri bom krenil na najvišji vrh Makedonije in Albanije. 3 ure, točno 3 ure, par minut kmen imam do cilja. Sem en lep hotelček dobil, oziroma v bungalovu bom. Imam pa točno 3 ure doke. Tako da, se pravi, poprečna brzina bo 35 km na uro. Tako da verjetno se bomo tu po kakšnih hribih in dolinah vozili. To pomeni, da pot bo verjetno zanimiva. Tako da nič, gremo proti Makedoniji, pa samo upam, da ne bo kakšne gužve na meji, pa kakšnih komplikacij, se veste, mej ne maram. Po nekih čudnih vasicah se vozim, no ne po čudnih, z vasicem ni čistič narobe, ampak veste, kaj me je strah. Da ne bi slučajno jaz prišel na carino in da bi bila tu kakšna malo obmejna carina, pa bi rekel, aha, tukaj je pa sam za Kosovarje, Makedonce, ne, in da me ne bi čez pustil. Evo, zdaj tle še nekaj delajo. Aha, bo šlo. Tako da to me samo skrbi. Drugače, še jaz po takih zadevah rad vozim. Rajške pa po neki avtocesti. Po kakšnih cestah se tu vozim? Dajte, podobno, kao ono, ki sem včeraj šel v hotel. Ne, prevčeraj šnem. Pa še tlakovano je vse. In tudi zadrsi, ne, to je bilo strmo, veste koliko, tako da, če bi nekdo nasprot prišel, bi bilo sranje, ne bi spelal. Evo, lejte, tako kot tlele, se ne bom nadeč novko maknil, evo, tamle je še eden, bom pa kar devimo, da spelal. Kakšna cesta. Zdaj mi je jasno, zakaj na navigaciji pisalo, ne vem, 35 km pa ura pa po. Če sem po takem vozil, bo še več. Jaz sem Boga molim, da se ne bi to zgodilo, da bi jaz slučajno mogel nazajet pa na neke druge mejne prehode, pa ne vem kaj še vse, ker to je pol pa za znort. Evo, tam na dor, da sem videl enega, da gre. Drugače pa lejte, hudo. Majster se hoče nam omakniti, ker je tle nesveč in... Poglejte tole čudovito vasico ali je mesto, ne vem. Sicer čez tole sem se zdaj pelal po tistih oskih ulicah. Zanimivo doživetje, drugače pa lejte, pokrajina čudovita. Čudovita, čudovita, tako da jaz zdaj nadaljujem proti makedonski meji. Imam nekih 35-33 km pa uro 20, tako da ne vem, zakaj toliko časa traja, oziroma vem še kakšne take zadeve bodo bile. Nisem si mislil, da sem tako visok. Lejte, to je neki prelaz, ne vem kako se imenuje, 1925 metrov, se pravi, skoraj na 2000 metrih smo
Je pa pokrajina meni osebno čudovita. Drugač ful dobra cesta za te hribe. Se pravim, tle smo višji kot 1900 metrov ali pa tle nekje okoli 1900 metrov. In lejte se to kar fino pele. Narava tudi čudovita. Tako da bom rekel, lejte tle mečka naravo, da vam pokažem. Tako bom rekel, ne, ful bi užival v teli vožnji, če me ne bi bilo mečken strah, da mi na carin slučajno ne rečejo, da je tu ona malo obmejna, se pravi samo za Kosovce pa Makedonce. Ker take carine imate tudi pri nas. Tu so me enkrat na eni hrvaško-bosanski zavrnil, pa se tudi malo bojim, da se ne bi tle naredilo. No, tle se pa cesta konča, rata pa takole. Zdaj sem pa še bolj slabe vole, da me ne bojo morda čez pustili. Veste pa kaj, definitivno ne bo kužve na carini, ker tlele pa živ bok ne gre. Drugač to, ne, da so me zavrnili na carin, so me tudi lansk let v Gruziji, je bila sam zatovorni promet in sem, bom rekel, zgubil en dan pa po. Tle ne bom tukaj, ampak se mi čist nič ne lup. Jed zdaj nazaj 3 ure se voze, da bom prišel kje, kjer sem bil. Pa še naprej, pa hotel imam rezerviran, pa vse. Groza. Aha, tle pa vidim en avto pred menoj. Ful bi me razveselilo, če bi videl neke tuje tabelce. Sem dober, tudi če so tuje tabelce, ni nujno, da je tujc. Je lahko pač državljan Kosova ali pa Makedonije, ne. Ja, pa so, čakaj, bomo takoj videli francoske tabelce. Sem ne verjamem, da bi bil turist. Tamle čez na drug strani je po mojem že Makedonija. Aha, lejte, tamle že vidim neke zastave, tako da smo po mojem, da tik pred mejo. Glede na to, kako ta počas voz, mogoče pa je tujc, ker jaz mislim, da domačin bi tle teral čist na polno, bolj kaj jaz. Smo pa že v Makedoniji, ampak samo po mejniku. Mejnik je bil pa tamle zastava, ampak zdaj carinski postopek nas čaka. Zle slutne so se uresničile. Tale mejni prehod je, se tu sploh ni prehod, tu sta sam makedonski pa albanski policaj z avtom, so rekli, da je ta prehod samo za tle eno občino, za prebivalce ene občine, tle na kosovski stran, pa eno na makedonski. Tako, kot sem predvideval, malo obmejna zadeva. No in jaz sem malo probil, če bi me pustil in bi me pustil. Kosovc je rekel Makedoncu, da če me on pusti, da me pusti. Makedonc je pa rekel, da lahko me pusti, samo da bom imel sigurno probleme, ker bom šel ven iz Makedonije, pa ne bom ilegalno v Makedoniji, ne. In je rekel, da zdaj kako čem, ne. A ne, sem rekel, tu ne grem. Tako da bi me pustili. In tudi prav in Makedonci in Albanci so pol celo trije prišli, so rekli, kako jim je neprijetno, da me ne morejo pustiti. V srbščini smo se pogovarjali. Tako da ful v redu ljudje. Tako da niti nisem tako na svet jezen. Sej, če bi bil jezen, bi bil jezen lahko sam nase, ker nisem pač tu naštudiral in to je ta moja, to je čist po moje, ne naštudiram prej in to je to. No, so mi pa dobro svetovali
in tudi vse na zemljevidu pokazali. Jaz bom zdaj en krog naredil 120 do 140 km, sicer vožnje bo kar nekaj, po moje mene 3 urce, ker se vidite, kakšne so ceste. In grem v Albanijo, iz Albanije pol pa nazaj v Makedonijo. Tako da, to, jaz moram sam paziti, da bom prišel do 10.30, ker tam kao na bookingu piše, da check in je do 22.30 najdle. No, evo, lejte, zdaj sem šel v Makedoniji. Zdaj sem šel v Makedoniji, tako da sem bil v Makedoniji. Lejte, tlele je menik Kosova. No, tako da meni je važno, da pridem ta čas, upam, da ne bo kašne gužve na carin, da pridem ta prav cajt, pa bo pol vse dober. Tako da pač bomo videli, lejte, tudi to je sestavni del potovanj, tako da ne moramo pomagati. Ena dodatna izkušnja, ki me bo koštala, bom rekel, 10 evrov po bencinu, pa ene 3 ure po času. Oziroma še to ne, ker v vsakem primeru ne bi mogel tle čez jeti, pa bi bila verjeten vse najboljša ta pot, tako da jaz sem samo več naredil 50 km pa 2 ure časa, ali pa rečemo 3 ure časa, tako da, ajde. Dobar bo, sem pa videl to čudovito pokrajino in tudi ta izkušnja je nekaj vredna, tako da je, siguren je, tako da vidite, tole je še en dodaten dokaz, ne, kako so tle ljudje super. Vidite, neki policaj mu je ful žal, ko te more zavrniti, ne. Tako da ja, če ne drugega je bilo zaradi tega vredno, ne. Pa lejte, to cesto, ne. Dobro, gremo veselo dalje. Lep pozdrav iz Albanije. Na carin nobenih problemov, na hitršu čez 3 minute. Me je pa malo groza udarila, ko sem v Google upisal en kraj v Makedoniji. Za 124 km bom rabil 3 ure pa 7 minut, pa pol imam še saj pol ure do hotela, ker jaz sem upisal nekaj drugega, tako da mogoče imam celo eno uro in se ful bojim, da ne bi check-in zamudil. Tako da zdaj bom pa teral Peugeotčka do konca, ni druge in nič ne ustavljam, čeprav nisem, sem zajtrki vlačen, ampak ni cajta za jaz, tako da samo gaz, da ujamem ta check-in, menda ga bom. Ovire na cesti, kako se pa tole rešilo. No, dobro, da je unle mečkem bolj sivan pred menoj. Zdaj pa, lejte, ja. Težka bo. Težka. Bo. Končno sem prispel na svoj cilj. Lejte, tle sem nameščen. V enem malem bungalovčku, sem mislil, da bo mečken večji, ampak sem še nepritužen, čist dober. Takale simple zadevca, 32 evrov na noč. Pojsla, ok, nekega hudega prostora ni. No, da vam še vse povem, v glavnem, čist sem gotov, srcem vsega. Kakor ste videli, zapleti, kakšni so bili danes. Pol so bili še zapleti na makedonski meji za vstop, zelene karta hoče on. Jaz vem, da zelene karte ni treba več in je tudi nisem mu. No in jaz prek Facebooka pišem,
te zavarovalni agentki in ona, hvala Bogu, grbla in mi naredila zeleno karto takoj. In kuk se vse poklopilo, kašna sreča. Sreča tudi to, veste, kaj sem vam razlagal, da nisem hotel telefona na Kosovem, SIM kartice, ki bo še za Albanijo pa Makedonijo. In lejte, glizdaj mi je to prav prišlo. Če ne bi tega mu, ne bi mogel to agentko kontaktirati, pa sreča, da je ona glih, da sem jo dubil. Tako da se imam srečo, kdaj večjo kot pamet. No, ne vem pa, kako bo srečo, kar se vremena tiče, da še je jutr napovedan. Zjutraj kao še ni in sem mislil zjutraj čim prej na ta najvišji vrh Makedonije skočiti. Zdaj mi je pa ta možakar povedal, da še neko dovolilenco nucam, da je sicer lahko dobim v hotelu, ampak šele ob 8, ob 10 pa že daž kaže. Upam, da se je kaj spremenilo. Tako da, ja, danes sem kar mu srečo. Upam, da še tole jutri rešim, da skočim gor na ta korab. Bomo videli, neč da imam pa vsega dost, sem stuširam se, pa spat, čist sem crkjen, živčen. Tudi veste, vožna, zelo zadnje 3 ure, dobre 3 ure vožna, sem ga kar tiščal, ponavad čist počas vozem, zato ker še tle na recepcijo sem mogel do 10 pridati. Prišel sem na konc 20:10, pa hvala Bogu, sem še človeka nikje najdu, sicer ne na recepciji, tam v spon, tam v restauraciji, če ne še ključe ne bi dolgo. Tako da, ja, to je to. Najbolj naporen dan do zdaj, najbolj, pa živčen, pa tako da samo zaspal bom. Neč upajmo, jutri držite pesti zame, da pridem na korab. Ne bo veliko od mene odvisno, samo od vremena. Neč se vidimo, živjo.